Anja, moja best friendica. Ni veliko ljudi, za katere bi naredil vse. In ona je ena izmed tistih, za katere se upam trditi, da jih ne bi kropal iz selfija. Spoznala sva se v klicnem centru, kjer sva nadlegovala Slovence z anketami po telefonu. Povezuje naju preziranje Slovenije. In ljubezen do Amerike. Ko gledaš Draganov Instagram, izgleda praktično, kot da živi v New Yorku. A verjemite mi, najbližje Ameriki je bil s prstom na zemljevidu. Naredi do 150 selfijev na dan oziroma kolikor mu dopušča baterija na iPhonu. Ampak jaz ga imam rada, ker njegova prisotnost zelo dobro vpliva na mojo samo podobo. O, za jest! Zakaj pa zlagaš nazaj? Sam za Instagram sem slikal. Kaj pa ti že tle? Ma, najdolj so kupile tako v smeteh in... Itak bi tam končal, če jih ne bi je že tja nesla, tako da... Ne vem. Filmski festival, kakaj je film 60 rokov. Oh my god, 3000 evrov. Anja, kaj delaš? Ma, iščem nov job. 3 jurje, to je dovolj za 2 karte, za v New York. Ma, ti si malo naiven, no? Jure pa pa ni za dost, da začneš nekje novo življenje. Anja, to je najna priložnost, da ne zgnijeva v tej 2-milijonski Sloveniji. Ljudi vidim. Sicer čakanja na Apple Watch, Američani so ga dobili že 2 leti nazaj. Ok, zgleda legit. Sam, glavna nagrada ni 3 ure. Prvo mesto Jure pa pol. Tako da... Jaz sem ready za nov life, ki mi ga Bog očitno namenja. Ej, tole je shit. Zakaj ne mora biti sam podelitev nagrad? Sam res, I'm so over it. In? Zadovoljna z navodili? Ne sprejmamo več novih članov, back off. No offense, just wanted to help. Ej, dej še kaj po angliško povej. My name is Clemen. I don't have a team. I have some experience with filming. I think it could be of assistance. Zakaj govoriš tako dobro angliško? Pa sem Američan. Družino imam tam, brata, starše. Pol sem tukaj, pol tam. Zdaj sem prišel malo festival počekirati. Pišem scenarije. Nekaj so jih v Ameriki tudi v filme spremenili. Hiša vam bo všeč. Fotogenična je. Pa na samem je malo mir. Koliko je pa stala hiša? Stala? Ne vem točno. Starši so jo zgradili. No, ampak, a je luksuzna? Mislim, ni podrtija, če to mislite. A glede zgodbe ste že kaj razmišljali? Jaz bi, da sva sam midva v filmu. Mislim, en bo itak mogel držati kamero. Pa itak si rekel, da si scenarist, a ne? Ja, meni je to čist cool. Pisal vam še raje, če sem lahko mastermind za vso zadevo. Bom spisal en mini scenarij. Film je itak kratek. Ti sem gledal, zmagamo, okej? Ej, zakaj je taka fascinacija z Ameriko? A ne gledaš filmov Rumeni taksi, Beli zobje? V Sloveniji je lih obratno. Pa tako, angliščina je ful boljši jezik. Vse se sliši ful boljš. Tudi v komadih, recimo. A veš, če zapoješ Do you believe in love after life? Ne pa, a verjameš v življenje po ljubezni? Exactly, slovenščina sucks. Ok, štekam. Ampak kaj ste že bila kdaj v Ameriki, da ste toliko navdušena? Jaz sem bil enkrat, leta... Draga, ne laž. Mi dva hočeva dobiti glavno nagrado, da bo kupila enosmerno vozovnico za New York. In zato morava zmagati. Ej, a glede nagrade ti je cool, če dobiš 10%? 10% je ok. Toliko, da se mi benz pokrije, več ne rabim. A lahko potem 5%? In? Kako se vam zdi? Fak, meni so čist huda, jaz sploh nisem imela, da znam igrati. Ja, ful je dobro, prav tako hollywoodsko je spadal, no ali? Fak, dober film si naredil. Bravo. Cool. Ste videli kaj lačna? Ma ne, thanks, jaz nisem. Ne, jaz tudi ne. Kaj, jaz bom po mojo vsem šel po en burek, pa se vidimo poje, bro? Okej. Okej, dio. Okej, baži. Ej, fak, meni je ful dober ta film. Meni je tudi ful dober izpada, jaz sploh nisem pričakoval. Fak, zmagali bomo napolno. Sigurno.
Ej, Klemen! Ja? A pa da meni sem prines dva mesna bureka, ok? Važi. Thanks. Sam ne bom šerala s tabo, sam tuk da veš. Ne se jaz ne bom. No, dobar. Mene da film čist hud, sam moram reči, da meni je ful dobro, da ni njega noter. E, po mojem bi nam zasral cel film, res tako, da boš, da ga ni. Ne čeprav vem, je iz Amerike. Je kar tako, kar, ne vem, kar tak pingvin, a veš, pač... Oh. Ja, ni. Nima potencijala za Ameriko, se zato se je povrnil sem. E, si ga ti že zablokiral na fejsu? Pozabil sem. Dej, block that shit. Oli, to samo po 38 prijateljev ima. Ože, pa kjeri butasti, posti. To je zihar njegova familija. Ker tako, fakt sovražam te modele, ki imajo za cover foto neko to, kao nadihujočo misel. To spoh ni to. Ni to. Ole, kako je, on spoh ni na nobeni profilki, on je sam tega na nekih teh čestitkah za Božič. No, je zihar mu je bedec vosnikov gor na... Ko bi zgubil še te prijatelje, kot sam. Spizdil. Dragan, zbudi se, ej. Kaj je bilo? Model je kar šel zdajle. In pustil nam je ta račun za najem stanovanske hiše, kljub temu, da je rekel, da je ta hiša njegova in pustil nam je ključa, kjer je film gor, očitno. Eno uro imava še za oddajo filma. Ja, in kaj bova oddala? To, kar je na ključku. Ni važen, pač ga bova oddala. Don't fuck with my future. Kdo nama bo stavil ob tej uri? Nimam pojma. Ampak nekdo mora priti mem. Vajn film je nekaj posebnega. V njem igrata sama, prav tako je posnet na zelo zanimiv način. Preko skritih kamer v hiši. Vajna lika sta kot nek simptom vsega, kar je narobe z zahodnim svetom, bi lahko rekli. Ne vem. Ko se vidiš oddalec, poznaš, da ti svet nič ne dolguje. Da je tisto malo telo, v katerem se nahajaš, samo lupina, v katero vesolje poslalo kanček svoje modrosti. In odgovornost. Čudovita odgovornost. Morda je to za ene preveč deep, ampak ne rabiš umreti, da bi se videl daleč. Vsak človek, ki ga srečaš na poti, je priložnost, da se vidiš znova in spoznaš malo bolje. Skozi njegovo perspektivo, njegovo modrost. Če si le pripravljen na tisto, kar bodo videle njegove oči.